ti izginila limuzina? Res, to me zavljala. Koma jo še vidim? Ti same pa toliko velika, da je lahko da vidaš. No, pa je šla. Ti kaj si mi? Pa je šla limuzina. Da mi imaš mir. Čestitam. Pičam neki. K temu na tvojem dosečku. Hvala. Ti, ta limuzina, ne? Kaj se zdaj najprej špelje proti Zagrebu? O, meni kljus briga. Muno se vozi par kapitalistov istočasno po folk crkove odlakate. Posirjenem se na to limuzino. Preč dobro poznam se te tipe in že stane se nekaj njih občudati. Ko zagledaš tako limuzino, se ti zdi svet cel lep in romantičen. V resnici pa nas je čina brok in nimamo niti za benas. Tako žalostno postanem še jaz svatovolje. Nisem žalost. Pa si, pesimist si. To pa je tak. Vsak inteligenten človek je pesimist. Ti se seveda lahko zabavaš. Jaz pa sem ti včeraj rekel, da danes pod nobenim pokojem ne gre na ta tvoj žur. Včeraj so me vrgli na cestru, jutri moram na zavod. Danes ne se zabavam in to še jaz nasmejanjem dobre volje. A se sploh ne zabavaš? Seveda se zabavaš. In ti se tudi lahko še vedno živiš pri starših, ki imajo delo. Jaz pa sem sam za vse. Mogoče sem pa pretežka. Kaj hočeš reči? Da si pač pesimist. Mene pa tudi čas mi zagrabi melanholija. Kar pogledaj prej, na primer, glede limuzine. Daj, ne trkni in nehaš za to limuzino. Saj ni treba, da me zmeraj tako nahruliš. Deb, deb. Kaj boliš? Prav, mislil sem na nekaj vredno. Saj. Pa ravno, ker sem mislil na limuzino. Limuzina se zdaj najprej pelje proti Zagrebu. A si že kdaj bila v Zagrebu? Trikrat. Wow. Samo Zagrebčani tudi niso neka high society. Vse posod eno in isto sranje. Tega pa ne smeš reči. Ljudje niso ne dobri in ne slabi, vsekakor pa jih sistem sil, da so še bolj egoistični, kot so v resnici, ker sicer mislijo, da ne bi preživel. A ne razumeš? Ne. No, ti razložim. Reciva, na primer, da imaš fanta in reciva, na primer, da je ta izgubil službo. V tem primeru ljubezen izgine in to čisto avtomatično. Tega pa ne direktno. Brez doma. Ne. Kadar gre fantu slabo, takrat se ga ženska, ki je kaj vredno, še toliko bolj drži. Vse jaz se predstavljam tako. Jaz pa ne. Pa znaš ti, brati, misli ali kaj? Ne. Kaj si pa pravzaprav po poklicu? Ugan. Prodajalec? Ne, no, kar so na banki delam. Ne bi si mislila. Zakaj pa ne? Zato, ker bankirjev ne maram. Samo delajo se, kako so prijazni. Jaz sem po tem izjema. Tudi jaz vem, kako je stati v vrsti. A imaš tudi rad čips? Čips je moja edina strast. Škoda. Tisti, s katerimi se pogovarjaš? En znanec. Od kdaj? Že dolgo. Po naključju sem se srečala. A mi ne verjameš? Zakaj ti pa ne bi? Kaj bi rad? Kako si misli, da tisto prej, da sem pretežka drug za drugega? To mogoče pomeni, da niso za skupaj. To mogoče pomeni, da bi mi došla na razen. To razmišljaš. Daj, ne sprašuj me zdaj. Zakaj ne? Če smijem zato, vprašati. Zdaj spade volje. In kada sem v takem feelingu, ti ne morem normalno odgovarjati. Aha. Se pravi, da je to to. Kaj? Ja, to je to. Kaj spet bruziš? A ni nenavadno, da si se tega spomnila ravno danes, ko si mi izgubil službo? Ne razumem, kaj. Daj, pomisli malo, pomisli, gospodična. O, ti praset! A nisem vedno držala s tabo? A neš, kakšne probleme sem imela s starimi, ko sem hodila s tabo, ne s kakšnim biflerjem? Vedno sem se potegnila za te. Daj, pomiri se, kako mi lahko kaj takega rečeš? Kaj pa ti? Kako mi lahko ti kaj takega rečeš? Ja sem samo govoril resnico. A ne? Zdaj pa grem.
kdo je bil pa to? Moj tip. Pa naš fanta? Totalno me užalil. Včeraj je namreč letel iz službe, zdaj pa te tudi, da bi ga rada zaradi tega pustila. Ne, itak. Da gori jo rečem drugi. Tam stoji, naj jo gleda. Zdaj bi jaz malo plesala. Plesala bi? A pa si sem prišla pesek. Pojdi z mano. A pa grem samo zdravo. Kako hočeš. Še zmeri gleda sem. Zdaj se pogovarja z nekim tipom in neko bejko. Vsi trije bule odajo. Kje? A? Znam da. Če na Merkel v Franciji njegala ena. Bivši kolega mojega, kaj si bila? Čisto je zablužil. Ne koliko kratiči sedel. Da male ribe polovijo, da velike pa pustijo, da plavajo. Ja, to že, ampak. Merkel v Franciji non stop potrečira sva ena. Čeprav da tato pravno boga. To, da maltretira žensko, sploh tako je nekaj najslabšega. Sigurno. Pa vsaj kaj si mi tudi hitro popizdi, ampak dotakne se lepšini. Upeva, da ne bo tukaj na redu kakšnega škandala. Ne, med ljudi se zna označen. Vse imaš tak popis. Kaj pa je? Vse mi so perje. Ampak niso kuleri, ki ponovadi dovolj dobrodušni. Ha, te je strah. Kaj pa to misliš? Jaz bi samo plesala. Parle v francais? Ne. Škoda. Zakaj? Ker se tega po naši ne da, vedete. Nisi da, apropo Karoli. Če ti naredila kaj takega, ne bi več prišla skupaj. Ma ne bo to krivičan. Kar lepo vpleši, gospodična Karolina. Samo da si ne dezvonila telnika. To ti zdaj že leto odkazni. Imel bi en praktičen predlog. Pusti lepo tistega kraljička, se ne znam nič krize se tista tvoja tanska razmetala. Samo z njo moraš vediti. Da se naslika tukaj, jaz bi gubec. Stvar okusa. Jasno. Samo jaz nijem takega okusa. Si pač naivn. Najbrž. Kaj je to ženska? How do you call the useless skin around the vagina? Ma pa se ni treba, da vedno govori s takim prezerom za nas ženska. Kako pa naj? Konc koncev sem tudi jaz ženska. Samo nervozna mi ne postani. Tako, zdaj si gre pa pojemiti za boljše počutje. Si zmeri dam gor ta komad. Still loving you. In me spravo malo k sebi. Tvoja punca je še kar pleša. Kar še? Ja. Jaz sem sam malo plesu. Tvoja punca pa še zmeri je pleša. Se pravi, ti si pa med dan nek stari znanec moja punca? Kako? Kaj kako? Ne. To je pomota. Tvoja punca se je spoznal šele malo prej. Ne hote sem se začela pogovarjati. Ne hote, ja? Absolutno. Še to. Zakaj? Malo čudno je vse skupaj. Moja punca mi je prej rekla, da te že dolgo poznam. Že dolgo je rekla. Zelo mučno. Žal je. A je to res ali ne? Tudi zdaj se ratuje zelo natančno, kot se nad moškimi spodobi. Ne, ni res. Časno? Časno. Tako ne boš prišel čisto, dragi moj. Daj graj na gobec. Ne mešaj se v to. Ti pa ne bo tak pusti. Noben pusti nisem. Ti mazohist. Noben mazohist nisem, samo normalen tip sem. To da bi pa zahvala. Človek bi ti rad pomagal, ti ga začneš pa kar žaliti. Ma dej, prid, Franc, greva, au! Pa če boš ne tako pizdila, ostal bo, dokler se mi bo ljubila. V taki situaciji ne moreš pustiti prijatelja, ker sam je.
sem te vprašal, kako bi se ti zdelo, da ne da mogoče ne več hodila in ti si rekla mogoče. Ti si rekel, da ti hočeš pustiti zaradi tega, ker si izgubil službo. To je bilo totalno žaljivo. Na prava punca si sve, da fanta še bolj drži, da te bom prisotil. A ti si ta prava punca? Se mi zdaj še bolj držiš. No, povej! A tega ti ne moram povedati. To moraš čutiti. Zakaj lažiš? Nič ne lažem. Lažiš in to zelo. Daj pa ne, da si ti zlagala. Prej mi. Rekla si, da tistega tipa že dolgo poznaš. V resnici pa je to kren tip iz partija. Zakaj mi lažiš? Sem bila pa čezna. To še ni razlog. Za me že. Ne! Pač sem malo gledala limuzino in potem sem si hotela privoščiti kozarček gin tonika. Drugače nisi tako natančen. Ne morem kar mimo tega. Pač sem hotela malo plesati. Če bi mi rekla, dragi Kazimir, rada bi šla malo plesati, ker se mi ful pleše, bi ti rekel, ja, pojdi. Ljubila se tako pocikla. Drago, projeci pa je ta zmoh ta tip. Na bančnem oknu si dela. Ti se prav misliš, da je takle bankirče koliko bolj vreden poštenega šoferja? Daj na neobračnih misli. To pripuščam raje tebi. Reče, hočem samo to, da si se mi zlagala in to popolnoma brez razloga. Spiti mi zdaj s tem tuk mjebenim bankirjem. To so sve defensi tipi, ne ta tuzer, ki se ga včeraj vrgli na cesto. Tuk je zato, ker so tega včeraj vrgli na cesto, ne se pa zdaj vse čas stihiram. A mi ne prevošiš biti enega šura egoista? A zdaj sem pa se egoista, ne bom počel od smeha, sploh ne gre za šura, ampak za to tvoje otročje obnašanje, to da se mi lažeš. Pardon. Ti pa končno enkrat začepi, pa spisti, spisti ti prav. Pusti ju, Franc, da sta pač ran za skupaj, pička vampirska. Kaj si zdaj rekel? Zdaj rekel, pička vampirska, ali pa kurba po domače. Greva. Ja, zdaj bom pa rešila. Srečno pot. Skupno pot. Pap je kot reka, kot reka. Ne bo to kuldara, kaj sem ti pa naredila? Ti nisi nič drugega kot mama. Tako, zdaj grem pa še iriska, da sem bolje počutil. Kaj si ti z mano? Ne, jaz grem sedaj lepo domov, da se bom moj dolg postrežal. Ja, ma, kljub krizi politiki, da ni potrebno na svetu, ki bi se spravil tako dolgo. Pa sem še malo sedala. En let, malce. Tukaj lahko vsega viš kakšno, ki ti je ni treba poročiti. Tako si saj jaz predstavljam demokracijo. Hotel sem reči sam to, je glede take odločitve treba močno premisliti in pretehtati vse posledice. Pa kakšne posledice? Samo v svoj denar. Mislil sem na psihični vidik. Pač nisem tako sorta, da bi se pustila zmeniti. Še trapost, da bi se tako komplet prepustila temu kazni. Že stokrat bi lahko bila s kom, ki ima službo in cash. Ampak jaz tudi ne bi rad, da bi zdaj izgledal, da sem jaz bil, da ste šlo na rade. Saj si prej rekel, da kadar Piti izgubi službo, izgine tudi ljubezen njegove ženske do njega. In to čisto avtomatično. Taki smo pač po naravi. Žal. Oskar ti je ne? Ja. Neka posebne oči imaš. To jih je že velike. Ne si zdaj česo domišlja. Pa ti je imel skup všeč? Kako ti daj? Osamljen sem, Karolina.
nikogar nimam, s katerim bi se lahko normalno pogovarjal. Jaz rabim še en gin tonik. Dobar večer, dobar večer. Kdo je to tale tipi, ki ste hude bebe, ki me pozdravi? Kdo je to? To je on, sin lastnika banke, v kateri delam. Vodja strateškega repozicioniranja, moj šef. Dobar večer, gospod, kako ti imamo to čas? Pišem se Šmit, zaposlen sem pri vas. Šmit? Ja, poslovalnica centra. Je to vaša poslova? Ne. Smi povabiti gospodiča na kozarček šampanca. Ne, hvala. Šampanca ne prenese. Raj si bi en gin tonik. Jo, bote, en gin tonik. En gin tonik za damo, prosim. To pa je moj prijatelj iz New Yorka. A ja, pa še en gin tonik za mojega sodelavca. Oprostite, ampak jaz nikoli ne pijem alkohola. Kako pa to? Ker sem abstinent. Out of principle? Lahko bi bilo tako reče, ja. No, takih principov tukaj ne poznamo. Daj mi, X. Kako je mi že ime? Šmit. Ti tudi? Ne, hvala, jaz ne moram več. Gdje pa tisti čudac? Njen fant. Fuck sake! Ampak zdaj nočem niti slišati več, ne? To je pa že bolje. Kaj hočeš? Jesti? Sami, stari znanci. Ne, nekoli slovo. Prav nič niso zlobno. Tisto je Šmitov šef, drugi je pa njegov prijatelj, Američan. Se pravi, samo kaj so se ti. Zdaj mi res ne moraš še špacineti ti. Kaj hočeš? Hotel sem te prositi, če bi me odpustil, ker sem te zmeril in ker te nisem moril. To res ni bilo lepo od mene. Te boš oprostil? Vam. Hvala, da se pa že bolje počutim. Ha, si gotovi, kakšen je tvoj položaj? Kakšen položaj? Da nima nobenega smisla več. Vse sem dobro prituhtala in se globoko izprašala. Ampak ti tipi niso zate, samo izkoristili te bodo. Pa da nima ne bodi ljubosumi. Če hočem urediti življenje, moram najti tipa skešnje. Takih se lotiš na tak način. Se zato tudi mene tako lotila. Ja? Ne, ni res. Ja, pa je. Veš, dolgo sem se potekal na okrog in premišljala, da te sploh prosim, da me odpustiš. Zdaj mi je žal, da sem te. Sedaj še en breakdance. Zdaj se po meni dogaja, ne moram se več kontrolirati, ko bi imel na primer na... Daj, ne bi to bilo dolgo čas. Ha, zdaj sem mi dva. Za nocoj. In za potem? Mogoče. Jo, s Katerini? Ja. Jaz sem pa Karolina.
Zakaj se pa zdaj smeješ? Od veselja. Meni pa je ime Luka. No, kaj na brita kita. Kaj bi bila tu notri, če bi se lahko peljala v moji limuzini? Pa kaj me zdaj briga limuzina? Čestitam. In kaj se nam odita pri svoji zabavi? Zabava je nekaj drugega, bi rekel. Now! Ja, teži pocinik. One week trip, you go to pop song to Carolina. Se bo že kmalo odpopal. Čakaj, kako si pa ti zdaj zdaj mislil, da se ne zabavaš? To je pa sam taktika. Ja, že nekako bo spisal. Ne bi smo tako preračunljiv. To je pa čisti nesporazum, kar si zdaj da misliš. Saj nič ne misli, samo pravi. Zdaj se delo karaoke. You have plenty money, 1922. Ali pa finančni minister. Brez veze. Kazi, kdo le v Boga ga tepe na dloga? Vse, kar mi je ostalo, je še vzniško dovedenje NB kategorije. Samo Boga hvali, da imaš reči se svoje prasice napiša. Gospodična pač kerpička. To še ni razlog, da bi človek odpustil. Sploh pa so vse ženske kerpičke. Na vzoče so seveda izvzete. Še svojo dušo bi prodala za to, da se malo zabavajo. Ko bi bila jaz moški, se ne bi doteknila ene same ženske. Že volja po ženski ne prenesem, po noč pa še posebi ne. Ah.
Samo da usirjam se na ta jajca. Torej imam še 20 evrov kapitala, zato se ga bom danes nažrl. Jutri se bom pa obesil. In potem bodo rekli na koči žive v bogi kazni. Kaj bo pa ta zdaj po gruntu? Če ga ne bo spet nategnila, se bo še pobral. Prav strah me. Ta si še nič ne bo naredil. Ne vem, ni ravno močan značaj. Je bolj občutljiv so. Imaš pa ustriče za pazovanje. Ti, Franc, pusti ga narajši. Naj gre. Koga? Ja, Kazimira. Kako naj gre? On ne spada k nam. Zdaj vem, da je tako. Ne podpihuj ga več. In zakaj ne? Zato, ker to, kar se mi dva greva, tudi vse skupaj ni nič. Zdaj pa to? No, dej prst ven iz mojega pera. Imaš pa ustrčil za opazovanje. No, dej že ven ta prst. Ne, ker tako prijetno hladi mojo vročo kri. Kva se to pravi, boste sam sedeli, da bomo imali za plesak, folk. Simple.
predstaviti, ti dve lepotici in tale lepotec so se ravno kar spoznali pred ECM. Merkel, mi lahko razložiš, zakaj žensko vedno izgine v doje? Ejo! To ni prav nič ejo, gospodična. Vse smo se samo ljudje, danes še posebej. A je to res, da ima tale kompresor? Jasno, da ima kompresor. Do kakšnega? Daj nam, ne verjamem vsega, kar ti natrusijo. Tale, to je kompresor. Čeprav je kaj zvenir, da ima kompresor, potem ga tudi ima. Zapolni se to, ti krota. Da bodi že tiha, no. Si pa res simpatično bitje. Kar dopadeš si mi tako nežno kožo in manjši gladke lase. Kaj bi popila? Na, zrnega. Saj ni nič več notri. Kar sem se stipiram. Jako plačo. O, ne. Oh, ves denar sem že zapravil. In tak naj bi imel kompresor. Saj sem ti takoj rekla, da ima lahko takile v najboljšem primeru pumpo. Zabij, cika. O, oh, velaj počakaj, no. Pa pa, gospod kompresor. Plača ti, prosim, no. Brez denarja si res to zadnji pes. Kazimir, filozof. Uredi me, piši Merkel. Kadar imamo tako situacijo na svetu, se je treba obnašati, kot se na primer obnaši nek Merkel v Franciji. Kako? Je prosto. Tako sem se na primer v zadnjem času specializiral na neko določeno obet. No, z radnimi obrtmi res odbirati mi je imel opravka. Ne bod kreten. Ne. Te privatne akcije nemajo kakšnega posebnega smisla. Ej, tam če stoji Karolina. Kje? Zagledala te. Sem pa ne bo prišla. No? Ne vem še. Kazi zadnjikrat. Dolne od Boga, ga tepe na dloga. Ne vem še. To je zdaj v tvojih rokah. Pusti ga, noče, noče! Primir mi bod, drugače boš pasala. Dej, pol, gremo mi naprej s temi karolkami, bi se kdo preizkusil, pridite na ode. No, a si zanimljiv, pijel se ti na stop. Ja, super. Samo spala. O, si pa upaš. What? Ah, ti pa. Zahvaljam, potem bom rajši kar dvakrat za more. Kar trikrat. Maybe three times, maybe x krat. Wake up in the morning feeling like we did. Doesn't know the dog gonna get this in. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up my phones, phones. Drop top and play our favorite CDs. Pulling up to the parties, trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick-tock on the clock, but the party on is happening. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick-tock on the clock, but the party on is happening. What a diva!
Kako se kaj trese, pičke na mikrofoni, ki jo spominjajo? Hey man, for a long time I haven't had a pizza underneath me. A resno? Yeah, I gotta keep up. Stoj, neki ti mora poveda. Ajaj. Kaj ajaj? Kaj se ti počne takole ima zagotovanje pred zabregom? Sam, veš kaj o tebi vsem govorita tista le dva? Kaj? Rada bi te napila. Ajaj. In tisti drug je povedal čist naravnost un razel. Kaj? Da te hoče imeti pod sabo. Sabo da me ne. In to je rekel pred mano, kot da men ne bi bilo. Dejno, to res niso ti zate. Ne se tako poniža. Dej, zginilo po francosko. Kam? Lahko bi popila kakšen čaj. Mogoče pri meni. Ti si mi tudi en egoist. Hop, Kazimir. Brez veze tratim svoje čustva. Za ljudi brez čustva je življenje veliko lažje. Čestitam. You are talented. I'll tell you that as a music expert. Se mislila, da si tudi ti banč. Have you ever seen a bankman who's not a music fan? Because I'm sure haven't. No, pa so že kakšni. European. Samo politika ne prosim. Politika je kurva. Na najnaslednji pevski nastop. Še bi pela, en komad ni nič. Poglej, sem te posnel. Compare it to the original. Jaz pa luškam telefon. Ja, but nothing organic in your hand. Ti lahko zaupam, da imam tudi luštven auto. Ta limuzina je tvoja. Ja, bi se peljala z nami. Kam pa? Zagreb. Zagreb pa, samo na WC še grem. Zagreb! Where the fuck is Zagreb? U mojoj sobici, 1, 2, 3. U mojoj postici, 1, 2, 3. What about Mr. Floyd over there? What about Mr. Floyd? Da ne boš počel zavisti, Enki. Gospod? Šmit. Na, še enega za dobro žur. Ako znaš ti? Tisto zgodovinsko anekdoto o Ludviku 15. francoskem kralju. Poglej, nekega dne so odšli na zabavo kralj, njegov podporočnik in njegova zaročenka. Na zabavi se je kralj začel zanimati za zaročenko, zato se je poročnik poslovil, saj se je čutil nad vse počaščenega. Počaščenega se je čutil, veš? Ja, poznam to anekdoto, samo ta poročnik je potem postal nadporočnik. Se priporočam, gospod direktor. Have you lost your mind completely? How dare you pizzcatista with me like that? You don't know who I am. I'm Russell, failed student of the New York MBA. Me veseli. Pleased to meet you too. Mike, zdi se mi, da si se ga čisto nažel. Oh, really? Absolutno. A ni v New Yorku prav nobeni spust. Hardly Anna. Kaj pa potem delate, New Yorkčani? A po koga je hudiče študentovsko prijateljstvo? We swear that we don't know you anymore. Pa odjebi! Jebi se še en ljubosumer plazilec. Ampak ne bom se zajasil, kdo za tabo. Mate, sem se ga ne želil. Kje je pa Schmidt? Se naj danes bi poročal. In naraz je odsudil? Sam da sem. A gre res v Zagreb? Tako je zdaj. Ti, koliko pa zaslužiš? 600 €. Lepo? Tudi jaz sem vesela, da jih dobim. Ja, dan današnji. Samo, ni pa to neka prihodnost? Prihodnosti so odvisne od zvezd. In Luka Majo je zvezda. Če to spijeva, pa greva. Tukaj je v glavnem največ folka.
Danes nekaj odlamljen na zunanji strani, tako da si ne bi spil, ti požemo. Erna, kaj ste tukaj slabo volje? Še zmer sem vsa mokra od pera. Ni bilo mi šlo pol tako tragično. Ti je žal? Ne. Hvala si. Samo pazi. Jaz sem ne pridel pričekirat na to, sem kaj veliko. It's everywhere I look, from that switcher right here. Under the pressure, right by me. Če pride spet, ga zamotita. There's nothing more to leave. Ta Merkel je res smešen tip. Najprej te skoraj ubije, pol moj mažov. Zelo je inteligenten. Malo rukne vrata po ključne, malo tu pa stegne roko kak žep, pa nič ne vidiš, nič ne slišiš. Še včeraj bi premladil vsakogar, ki bi mi hotel tretji avto. Danes pa popolnoma drugače, kako sem se obrnil. Večkrat razmišljam o tem, kakšna bi bila prava revolucija. Da bi reveži dobili svoje pravice, bogati pa brca urit zato, ker so kradli revežom. Za tako revolucijo bi pa jaz pomrla zastavo v roki. Jaz pa ne. Zakaj si tako zagrenjen? Ne vem, če sem kaj posebno fajn. Zakaj? Saj sem vela, da ne misliš resno, kaj za njim. Čisto ne misli resno. Da je kretenizem umreti za revolucijo. Gleda, nago bava ima se v zadnje. To lahko kar lepo zbrišemo, ali pa tebe zanimajo ti slikce. Ne. Se mi je zdilo. Če pride varnostnik, ga zamuti. Gremo s taksijem. What's up? Ne vem, večkrat je kaj primne, pa začne kaj nekaj stavke. Evi! Evi, pridila že! Oh, come on! In bom že dobila se. Ne bodi no tako neumna. Ne, jaz se ne grim tega. Si pa faza. Najprej izzivaš, potem se pa ustrašiš. Se bo pa dobili 100 evrov. Ti 50, ti jaz 50. Pomisli reči, kaj si vse dolžna. Ampak ta prasec je totalen perverznež. Oh, dejno, se je samo čisto navaden oralen seks. Eli, come give me some sugar, baby. Tudi greva. Ker ima sigurno šoferja. Tudi moj bivši je šofer. Gospod doktor, kaj se je pa zgodilo? Zakaj? Če sem videla gasilko. Ah, bil je vse s nošem pretep in zažgali so kar, če se smutim. Zakaj? Ah, ljudje so nervozni, če se roče ne prenesejo. Ja. Gori, vse gori. Če lus, slavno, glavno, štaj.
Kaj? Američan si je zlomil čeljust. Ja, samo pri miru mi bodi. Kaj? Ti si še vedno tu. Pa daj spizdi. Veš, tega si pa nisem zaslužila od tebe. Življenje sem ti rešila. Življenje? Ma daj. Daj, ma daj. Tista Američan še vedno zuna. Lej, to je to, gospod jebel. Čakaj, čakaj. Moja koko. Adio, gospod jebač! Kje nekje, Marko? Že kje? Kje bi se vedeti s tako ljudnico, ne pa jim trek vrejam? Ona nisem da, to je s takoj bilo. Taki ženski so kaj dobro, veš, če si moraš nekaj dojevati. Če smanjka benzina, nam ne vpije. Če smanjka vode za koha, in če smanjka olja, se pa kadi in smrdi. Kakšna domišljiva, veš? Ne navadno za tipa. Merka je, na primer, nima niti za vzod. Sploh pa moš prav, kaj pravi, da dela gledo z mano. Tega si ne bomo že govorila. Franc! Merka! Ne varno stik! Ne! Ne prosim, ne! Zato mi je pa tudi zvuk per na glavo. Zaradi mene? Ja, zaradi tebe. Ste dali njo? Si si zapomnil? Veš, mogoče malo pa mi dal se robo duši. Tudi meni se zdi, kot da bi se poznali že ne vem koliko časa. To mi je zdaj kralina. Aj, kaj ti je? Pa daj, ne glede, no, tako. To bi lahko vsake rekla. V bistvu sem samo malo pregala v ozilu. In potem sem se priroščila kazati čim tonika in potem sem šla malo plesati. Prav? Sanjarjala sem pač, da bi lahko imela boljše življenje. Je tak? Res si rekel, da ne spadam k tistim tipom, da spadam k tebi. In tudi to si imel prekleto prav. Aj, kar je mrtvo, je mrtvo. No, kaj je stalo, ej? Ne razumem, kako si lahko tako brez obzirna. Aha, a to je pa nova Karolina. To pa tebe en klinc brigam. A tu zavaraš nekoga Franca pa obzirno. Mečo Franci je mrtel. Mrtel? In to naj bi ti verjela ti. Daj, drži kobec in spriši. Pusti jo, saj ne ve, kaj govori. Life goes on. Ja, koga vidijo moje vnete oči? Če pa to ni soda, Karolina, v jutrišnjem bo poročnik Šmit postal nadporočnik Oskar Šmit. In to v njegovi armadi, njegove veličanstva Ludvika 15. In to dolgujem samo tebi. Oskar, totalno se mi prizadela. Tega se ne sme početi, ker to bi še povedala. Ti potrebuješ nekoga, Karolina. Pa se je vseeno in isto sranje. Šš, svakog dana, svakom potrebu, sve više napredujemo. Dajmo, svakog dana, svakom... Svakog dana, svakom pogledu, sve više napredujemo. Pridi. Jerno. Kaj? Nič.
Stava in questo momento, vedi? Perché,